Lep pozdrav, dobro jutro, dobrodošli, dragi prijatelji, na današnjem klepetu iz spisa modrosti, kjer vsake toliko malo pošpejemo v par sugestij, par priporočil in pa idej, na kak način se da še dan začeti, na kak način se da dan nadaljevati in pa kako se da ne samo dan, ampak celo življenje čim bolj kvalitetno izživeti, da je lahko rezultat vsega eno tako čudovito, krasno zadovoljstvo, mir in pa harmonija na vseh področjih. Najprej hvala za tak lep odziv na absolutno vseh naših dogodkih, na kateri tudi po trikrat na dan poslušate vsebine, o katerih se govori. Danes bomo pa govorili o tem, kdo so najbolj modri ljudje na svetu. Čas mi ni bilo jasno, zdaj, zakaj se sploh reče modreci, ne, zakaj je zdaj modr. Nekateri ste že slišali mogoče primer, ko sem predaval eni skupini fantov v prestopnem domu na Hotemežu in sem rekel, dečki, dejte se z modrimi ljudmi družiti, družite se z modrimi. In je eden z norog, je to slišal, rekel, rekel sem vam, ne, s policaji se druž, stalno je med njimi, ker so v modre stvari oblečeni. Zanimivo, zakaj ne sploh beseda modrec, čeprav angliško je, nima nič skupnega z modro barvo, ampak ne bo modro, ne beseda, modrec. Zanimivo tudi, da celo vsevišnjega na različnih slikah, kjer se upodablja, se ga upodablja z temno modro barvo. Časih skoraj ne, črno, tako, precej temnejšo. In zakaj bomo danes na to temo govorili? Zato, ker je v Bhagavad Giti, se pravi v spisu, iz katerega črpamo, pumpamo vsebine. Najlepše je to, da iz teh vsebin ni nikoli ne zmanjka, ne, se nikoli ne posuši, pa ni treba jih nekje druge zavrtati, preprosto lahko non-stop črpaš. In reče se, da najbolj modri ljudje na svetu so v prvi fazi tisti, ki vejo, da lahko zmeriš še malo, ojačaš svoj odtenek modre in pojačaš zadeve. Tako da je pa vse najlažje doseči, se pravi, če si probaš na en način pomagati za dobro prakso oseb, ki imajo več kjerih kolesnosti, kot jih imamo mi. In evo, začne se vers. Takole, pravi 7 velikih modrecev in pred njimi 4 drugi veliki modreci. In Manuji, prav očetje človeštva, so bili rojeni iz mene, iz mojega uma, vsa živa bitja, ki naseljujo razne planete, pa so njihovi potomci. To je pogovor Krišne in Arjune, kjer Krišna Arjuni malo pojasnjuje, kako so zadeve v vesolju začrtene, kakšna je ustava vesoljna. In pravi, da tisti, ki so zares, zares brihtni, modri, poznajo, vidite tukaj, kdo resnično pozna mojo veličino in mistično moč, mi služi s čisto ljubeznjo in vdanostjo. V tem ni nobenega dvoma. Vsi veliki ljudje so z leti vedno bolj razumeli in podojeli to, da se skriva, javno skriva, možnost za biti zadovoljen, za biti srečen, predvsem v temu, da dojameš, da tvoj naravni položaj ni v tem, da boš zdaj tukaj probo ljudi, s katerimi se v stiku po svoje komandirati, ampak da veš, da je naravni položaj osebe doprinašati. Zdaj nekdo tukaj bo rekel, ja, delamo za vesolje, delamo za naravo, delamo za više dobro, verjamemo dobroto. In tukaj tudi Krišna potrdi, da pravi vsak, ki pozna moč in pa veličino, se pravi, da intenzivno se poskuša predati in pa povezati s tem, da začne na čudovit način našemu izvoru, kakorkoli mu kdo reče, služiti. Pravi tukaj, jaz sem izvor vseh duhovnih in materialnih svetov, vse prihaja od mene, modrici, ki to dobro vedo, mi služijo z ljubeznim vdanostjo, ter me častijo z vsem srcem, še enkrat podari. Ne, še enkrat podari. In vidite, velikrat se čudimo, ne, eni pravijo, da je tako nastal svet, eni pravi, da je drugačno nastal svet, eni pravi, da služi tem, eni pravi, da služi tistem. Redki pa poskušajo testirati priporočila, se pravi spisov, ki pravijo, da pa služi ne tem, da bom jaz tukaj lepo svoje prekopil svet, ne samo pa tja, ampak da dojamem, se pravi, kak je izvor vsega, kak je namen vsega, kakaj je funkcija in pa kako, čemu vse skupaj služi. In zato pravi, da tisti, ki zelo dobro vedo, da vse skupaj ima nek smisel, nek namen, neko uporabno vrednost, bojo
poskušali začeti z intenzivno devocijo, predanostjo, ljubeznijo in pa z pravim razumevanjem delovati v to smer. Naslednji vers pravi, moje čisti bakte vedno zmeraj mislijo name in njihova življenja se posvečena moji službi. Nenehno poučujejo drug drugega in se pogovarjajo o meni, pri čemer uživajo veliko zadovoljstvo in blaženost. Zdaj bo treba, kaj to pomeni, jaz to nič ne razumem, kaj to pomeni, da so posvečena moji službi. To pomeni, da preprosto kjerkoli človek je, v kjerihkoli okoliščinah, ali si v javni pravi, ali delaš na zemlji, ali čistiš svet, da delaš zato, da bo ta okolje, kjer smo dobili na razpolaganje, še malenkost lepše, kakršno je. Da svojo energijo, življenjsko silo, sapo, moč, razum, pamet uporabljaš zato, da daš nekaj od sebe. In večina vas to dela, eni na nivoju tega, da za domače skrbite, eni na nivoju tega, da je tudi za sosedje, eni na nivoju tega, da ste tako ali pa drugače prepoznavni v okolju, v katerem ste in da probate naravno slediti neko intuicijo in pa kjer se lahko odločiš ali boš koristil ali pa škodo se praviloma odloči človek za to, da bo neko korist naredil. Potem pravi nadalje, moje čisti bakte zmeraj mislijo name in njihova življenja so posvečena moje službi, to sem že prebral, ampak še enkrat, nenehno poučujejo drug drugega in se pogovarjajo o meni, pri čemer uživajo veliko zadovoljstvo in blaženost. Poglejte vi recimo, vsak dan, intenzivno in zjutraj in zvečer, se pogovarjamo, zdaj ne, da bi non-stop govorili samo aha, Rama, pa Krišna, pa ne vem še kdo vse, ampak preprosto poskušamo, tukaj, ko govori o temu, da zmeraj mislijo name in da so posvečena življenja moje službi, to pomeni, da probaš glede vsega od samih elementarnih zakonov življenja, se pravi, na kak način biti zdrav, na kak način biti v odnosih povezan, na kak način, ženska, moška narava velikrat, diskusiramo na kak način z mladimi, starejšimi, kako zakoni karme funkcionirajo. To so vse pogovori o tukaj meni, bi lahko to razlagali. Se pravi, kjer Krišna reče, da se dejansko o njemu in o njegovih različnih ločenih energijah pogovarjaš. In sam pravi, da lahko vsakega izmed nas zadovolji dolgoročno zgolj in le nekaj, kar je tako ali pa drugače z absolutno univerzalno celoto povezano. Se pravi, nekaj, kar ima rdečo nit, kar ima smisel, nekaj, kar je res. Jaz prav vidim časih, probam kakšno stvar za razvedrilo narest, pa da je ne vem, kakšen čist tak na easy film sproščen, ampak prav, ko si se navadil na to, da nekak na en smisen, koristen ali pa resničen način doživljaš sebe pa svet, ti je kar čudno tam neke komedije ali pa neke zadeve poslušati, ker vidiš, da nekak nikomor ne paše in sumljive kvalitete v človeku spod buja razvija. Če boste imeli kar koli mezo vprašati, dragi modri ljudje, vprašajte prosto, ali vezano na temo, ali odvezano od teme. In ste tudi opazili, da lahko praktično se ne naveličaš pogovorov, ne naveličaš se iz tega, ko vsak dan kaj na nov način doživiš. In pravi Matej, zanimivo je, da čez dan posluša povsem spontano, ko je vmes med delom tudi do 5 predavanj, sploh jih ne smatra, kot da so predavanje, je povsem naravno, pred letom dvema bi bila to Amerika. Hvala za predajo takšnega okusa, hvala tebi, da imaš tak okus, pa jaz ga sam dajem naprej to, kar dajo meni drugi. Zato je tak, če bi imel na izbiro, brat ali pa poslušati, bi se vedno odločil za poslušati. Zakaj? Zato, ker pri poslušanju lahko intenzivno zraven še okus osebe začutiš. In prideš lahko vsaj do tega okusa zraven. In zato jaz takrat Bhakti Tirtho, sploh kakšne take goreče lekcije, kjer res z veliko željo, gorečnostjo, pa jedno bi rekel, brez vsake ponižnosti, ampak ni res, ravno to je ponižnost, kjer poskuša na stran narave zakonov dobrote se postaviti. In pa ne lažno ponižno ega ljudi bildati. Mi smo velikrat lažno ponižni, ko zaradi svoje osebne koristi kimamo nekje, kjer vemo, da ne bi smeli tega delati. Tanja prav, zanima me, ali je možno, da nekdo za že veliko let meditira in je kadilec, torej ima še vedno to grdo razvado. Ja, ne vemo, Tanja, če vidite koga takšnega, očitno je možno. Očitno je možno. In zato, vidite, tukaj, ena zadeva, ki jo Krišna omeni, da pred dnevi je na lekciji rekel še Aleksandr Hakimov,
pravi, da nekoga, ki ni na transcendentalnem nivoju. To pomeni, da nekoga, ki ni nekako zajel modrosti z veliko žlico, da ne more opustiti navad slabih. Da ne more opustiti slabih navad. Ker velikrat, ne, ko je govora o štirih načelih, recimo, ki jo prijedani, ki jo modri, ki jo bakte sledijo, niti ne tukaj zaradi sebe, v končni fazi, reče se, da cilj življenja ni samo pravila slediti, ampak pravi, da v začetni fazi slediš ta načela, se pravi priporočila, da boš lahko res modr postal. Se pravi, prvo, kar je modrost, pomeni prakticirati nekaj, kar si tudi slišal. Če sem jaz samo nekaj slišal, pa tega ne prakticiram, pomeni, da nisem modr, ampak da sem učen. To je velika razlika. Imamo od nas veliko učenih ljudi, umnih ljudi, imamo pa malo razumnih ljudi. Razumen pomeni srečen. Modr pomeni pa, da imaš spoznano znanje tudi iz višjih nivojev življenja. Modrost pomeni spoznati dušo, nivo duše v svetu. Sveta oseba pomeni pa spoznati dušo in spoznati nad dušo in odnos za njo med kvalitetno vzpostavljen. In je rečeno, da se pravi v začetku življenja, da se lahko znebiš vpliv gun narave različne, materialne, da je treba čim bolj čisto živeti, da lahko vsaj v neki zdravi luči začneš dojemati sebe v svetu okrog sebe. Pravi, v končni fazi, pa ko je oseba tak močna, pa tak zbojena, da pa niti nima tukaj veze, kaj počne eksterno, ampak bo čisto živela že zaradi tega, da bo drugim dala lep zgled. Da bo drugim dala lep zgled. In ni pa možno naditi. Prijatelji so bili pred leti v enem templu od svetega Frančiška in je on rekla, koliko je bilo sploh možno, da je človek, da je sveti Frančišek hrano, se pravi vegetarijansko jedu, pil ni alkohola, celibat čisti, ne, čista resnicoljubnost, spoštenost, prav to sploh ni mogoče, ona rekla. Pa so rekli, bakte, mislim, nič niso rekli, ker so videli, da nima kaj tam govoriti. Ampak on je z lahkoto te, sploh se mu ni zdel, da se čem nekoli odpoveduje, zato ker je tak višji vkus razvil. Zato je važen subjekt meditacije. Hvala za to vprašanje, čudovito. Ker Tanja, če jaz na nekaj suhega, na nekaj teoretičnega, na nekaj materialnega meditiram, ali pa če na nič meditiram, bom tudi dobil nič. Prva nagrada za mir, ali pa za pravo modrost pa je, za modrost pa je mir. Mir. Kjer človek izgubi potrebo po tem, da ga čmradi, da ga dimi. Zgubi potrebo. Spet moja naloga pa je, pusti ga tako osebo primer, kaj se spuščaš v njega. Imaš ti svoje stvari zadelati. Deli svoje zadeve in če boš ti res zajel mir v ene taki čudoviti dozi, da ga bo ustal še za koga drugega, bo to lahko ena taka čudovita pomoč svetu okrog sebe. In ja, zato recimo v večini predelov Indije, od jutra do sutra, se poje. Tam se ne govori o tem, koliko so šle delnice gor, koliko so šle gor, koliko je šla borza gor, koliko je šla nafta gor, koliko je ljudi tam danes v bolnici, pa tam v bolnici, pa tam v bolnici, ampak od jutra do sutra. Večinoma ljudje se zafrkavajo, hecajo in pa nekako vsak uživa v svoji intimi, ker na svoj način spoznava sebe in pa svet okrog sebe. Ne zdaj študiozno, non-stop, ampak preprosto, predvsem skozi barvno življenje. Skozi praktično življenje. In zato pravi tukaj Krišna, da, gledajte, Krišna je preprosto eno od imen gospoda. In v tej knjigi, kot osebno on podaja nam, kdo on je, kak razmišlja, kak odnos imamo mi z njim. Se pravi, videli smo v prejšnjih verzih, smo prebrali, kako človeštvo se stopa preko različnih modrecev, preko različnih pravčetov. Govori o tem, prej je govoril kvalitete različne, katere je razvil. Potem govori, da tisti, ki so zares modri, začne njega služiti. In verjamem to, da nekdo, ki ne služi, nekdo, ki poskuša samo analitično špekulirati, Tanja, zapravo samo filozofirati po domače. Filozofija je suha, a ni res? Filozofija je suha. Kjer je pa neka predanost, devocija, emocija prisotna? To pa pomaga navade slave, in sploh ne veš, da so. In če bi vedeli ljudje, pa če bi bili tukaj ponižni, lahko pa iskreni, kako preprosto, naravno je vse slabe navade pripisati. Preprosto kako? Tako, da čute angažiraš z služenjem. Kdorkoli ni zadovoljen, kdorkoli je vznemiren, hakimo na lekcijah rad citira, je znak, da tvoje čuti, evo, prijatelj ma večkrat kliče. Tudi občasno lekcije posluša. Je znak, da čuti njegovi niso angažirani. Vidim sam pri sebi. Ko sem nemiren, vznemirjen, avtomatsko ne uporabljam dosti vseh mojih šestih čutil za
narediti nekaj koristnega. Ali pa pravi Krišna v prejšnjem verzu, služiti za ljubezen in vdanostjo. Se pravi, kadar pač mradi ga nekdo, kaj dela služi za ljubezen ali vdanostjo ali dela nekaj druga. Zastrupla se za ljubeznjo in vdanostjo. Zato je dan danes velik pravijo, lete vede cele poanta, vetje, da v tej dobi, kjer smo tako vznemirene ume imamo, tako čudno karmo imamo vsak izmed nas, da je preprosto nemogoče s klasično obliko meditacije, kjer se nekam usedeš, ne, pa meditiraš, a vidiš, pogreš pa tam, pogreš pa ženo varat, otroke tepst, pa drugirat se. In ne prideš nikamor, pravijo spisi, to se lahko več življenj vrtiš v krogu in nač, nikamor daleč ne prideš. Zato je tak poudarek. Poglejte, včeraj sem ujel film od Svetega Frančiška. Pel so ogromno, ko so delali so pel, ko so molili so pel, ko so pel so stalno, sveta imena in vidiš na njih top kvalitetne lastnosti. Vidiš v islamu tudi. Imaš ena ljudi, ki so uno zategeni, spod ne smeš nič na glas govoriti, pet, niti podrazno ne, spet spoštujemo to takšne poti. Ampak poglej si pa osebnosti v različnih kulturah, kjer je pa ogromno petja. Smo omenili derviše, Suleman Bugari je rekla zanič Ananda, da je bila pri njem na obisku in so pel ure in ure in ure pel. Razne svete pesmi. Zato pravi, daleč najlažja, najlepša, najprijetnejša pot meditacije ni za imusto vsem delati. Ampak znanje, modrost upravi, da so najbolj modri ljudje tisti, ki so se prijeli, angažirali za proces petja različnih svetih imen. Kar lahko delaš, evo, včeraj me je gospodična pisala prav, da se kar poje, da se kar poje, da v službi, da bi kar pela, doma, da bi kar pela. To je znak izredne iskrenosti, ponižnosti in pa okusa, ki ga je dobila preko poslušanja, lekcije ljudi, ki imajo okus. Če bi radi mi okus dobili, je treba se družiti za tistimi, ki imajo okus. Da bi lahko pa kar na Boga začel meditirati, pa njegova sveta imena pet. Ej, draga ekipa, to je pa treba biti malenkost ponižen. Dok hočem pa jaz biti Bog, danes ti je rekel Aleksandr, na lekciji Aleksandr Hakimu, da želja znebiti se maje, iluzije, ali pa vpliva materialne energije, je sama po sebi maja, pravi. Iluzija. Zakaj? Ker pravi, ne moreš se sam znebiti vpliva iluzije, dragi prijatelji. Ne moreš sam razpihati dima neznanja. Za ne vem koliko preučevanja spisu, pa za ne vem koliko meditacije na svečo ali pa na sonce ali pa na karkoli. Ne moreš. Pravi, kako se pa lahko znebiš tega? S pomočjo, z Božjo milostjo. On ti lahko odgrne zaveso. Kako pa to dobiti? Z služenjem v duhu predanosti. Da vse, kar delaš, delaš za njega. In se ti preko tega svet razkrije v neskončnih globlih dimenzijah. Najlepše pri tem pa je, da tukaj ni 3, 4, 5, 6, 7 dimenzij. Tukaj je dimenzij 1, 8, neskončno. Vsak dan neki novega. Vsak dan neki novega. In ja, včasih so veliko, veliko več pel. Pa so se pa te običaji face-to-face zgubili, popačili. In na račun tega vidimo, da je treba se, ja, kot piše Natja, vrniti na tovarniške nastavitve nazaj. To pa pomeni radost, petje, narava. Ne? Tako da, ja, lepe stvari ste izpostavili danes, čudovito. Lepe, praktične. In naslednji vers pravi, 10:10. Tistim, evo, tukaj pa zdaj pot, kako znanje usvajati optimalno. Tisham satata yukta nam bhajata pridipurvakam dadami budi yogam tam yenamam upayanti te. To je pa en prvih verzov, ki sem se ga naučil iz Bhagavad Gita, oziroma celo mislim na prvi. Prvodu pravi pa, tistim, ki mi nenehno služijo za ljubeznjo in vdanostjo, dam inteligenco, s katero lahko pridejo k meni. Brez kakršnih koletalskih kart, viz, carine, nič vaganja, nobenih problemov, nič na meni ti ne bo bok umiru pa obsega prsnega koša. Preprosto pravi, tistim, ki mi nenehno služijo za vdanostjo. In zdaj pa tukaj ne rabimo zdaj nikogar terorizirati. Ja, služit Krišno, služit Allaha, služit tega. Če viš, da je človek dela dobre stvari v svetu, da je deluje v duhu predanosti, da deluje za razne smiselne projekte, nič velik ne rabiš ti zdaj omenjati zraven, sploh če nekdo ne more slišati, recimo še najvišjih vsebin. Dej, mal po mal probi prideti zraven z cedilčkom, pa skozi cedilo spusti celo gmoto, kjero bi sicer nekdo, ki je mogoče še v fanatični fazi življenja, rad mu kipno, pa čez cedilo noter mu točno tisto spust, predaj, kar vidiš, da lahko njemu pomaga še boljše razumeti svet okrog sebe.
Ker, draga ekipa, znak tega, da mi kvalitetno živimo, je, da kamorkoli prideš, prineseš mir, zadovoljstvo, radost in pa okus po tem, da ljudje prakse, katere tudi sam slediš, sledijo. In če tega ni, imamo še velike rezerve pri tem, da lahko ojačamo. In sem tako srečen, tako vesel, ko poslušam Hakimova, ki iz raznih kultur pravi, muslimani, pravoslavni župniki, ponavljajo mantro njegovo. Ponavljajo maha mantro in prihajajo na predavanja, poslušajo preko spleta predavanja. In to verjamem, da je poanta vsega, kar sporočilo Bhagavad Gita, jedro vsega. Jedro vsega. Ne. Poanta. Vsi otroci, a ni fajn vedeti, da smo vsi otroci nekoga, ki nas ima rad, ne pa enega, ki sam čaka, da nas bo stisnil, pa da nas bo prevaral, tako ali pa drugače. Ali pa celo vidite, koliko je tudi naravno ljudem. Koliko ljudi trpi zaradi travm, zaradi odnosov s starši čudnimi, Mojca, Jerica. Si poznam ne vem koliko različnih. Ne. Pa rečem velikokrat, ja, to je lahko neverjetna milost tudi, da imaš takšen odnos doma. Ja, zakaj milost? Ja, da ne boš celo življenje v iluziji živel, da ne boš samo na ta par staršev ostal povezan, ampak da boš šel še na druge, da boš poskušal še večne odnose raziskovati. Svojo večno pozicijo, ki pa pravi, da je vsak od nas, ja, otrok. Lahko rečemo vesolja, vse ok. Tistem, ki mu je to bliže. Ne rabimo nobenega zdaj zaradi terminov se z nekom pričkati. Zakaj bi se zaradi terminologije pričkal? Če pizza je pizza, dej pico na mizo, pa jo z veseljem pospravim. Nič mi ne rabimo zdaj, če boš ti rekla njej, ne vem, gelato, pa pizzicato, kam me briga, lej. Dej ti meni pico, pa je to to. In tudi to, evo, določeni ortodoksni praktikanti, recimo takih spisov, bojo rekli, to je zavajanje, to je New Age, to je filozofija, razvodenelo, vara. Zato je tukaj na vas ali pa na nas tudi, da znamo poanto, esenco. In Krišna mi je tako krasno sestro poslal, ki je še ime, je esenca po slovensko, Sara, boginja modrosti je Sarasvati. Da nekako tudi probaš, karkoli počneš, bistvo vsega vedno zajeti. Bistvo vsega. Ne? Potem mama mi je poslal je cvetka, ne, da je povsod v vsem iščeš nekaj lepega, da je cveti življenje, da je lepo. Ne. Oče je pa stojan, ne, pa pove, da je treba pa stati, ne, da postati stavce za te prave stvari. Da se postaviš, ko je. Ne. Tako da. Ja. Tako da, evo, imate danes čudovite komentarje vsi. Če ima kdorkoli karkoli za vprašati, kako dilemo, kakšen izziv oseben, neoseben, prosto pojamrite, eno vprašanje sem dobil na zasebno tudi sporočilo. Ni vprašanje, samo zahvala. Tako da, krasno. In evo, tukaj pravi Krišna, kako inteligenco krepiti najlažje, kako modrost krepiti, jačati. Glejte, jaz, evo, eno stvar bom iskreno povedal. Sem tako nekako dolg časa že družimo. Vidim, da evo, veliko vas ima naravno željo po tem, da že v komentarjih delite dobro prakso, delite naprej. Pridigate po domače. Pridigate. V življenju naučite, opazujte. Probite kraj, čas, okoliščine vedno zaznavati, razbirati. Kdaj kje deliti, kdaj kje predati, kdaj na kak način predati, kdaj kje vprašati. Presenečeni boste, kako močno se lahko absolutno v vsaki dani okoliščini začuti in pa na optimalen način funkcionira, če naučiš se, kako terminologijo koristiti primerno, kako osebo začutiti in pa kako svojo pozicijo pravilno oceniti. Da boš na pravih mestih in spraševal in komentiral in predajal. To je ena izmed navodil, ki jo Trsunov izredno podarja, veliko vas ga radi posluša. To je ena izmed skritih tajn, kako do uspeha. Lahko vam to eno stvar rečem. Velikokrat, ko pridejo prijatelji, evo, bakte med seboj, en drugem poskušajo ene stvari pridigati, en drugem filozofijo predajati. Veliko bolj smiselno kot to je, da kadar pridejo prijatelji skupaj, da ene srčne zadeve si izmenjajo. Da pa v življenju Trsunov te stvari citira, je vedno zelo, zelo važno, se pravi, ko si s tistimi, ki imajo manj razumevanja od tebe, na sočuten način probi stvari predati. Ko si s tistimi, ko si s prijatelji, probi srce en drugem odpirati. Realizacije en drugem predaja. To pomeni okus za življenje krepiti s tem, da neke osebne, intimne stvari podeliš. Ko si pa tam, kjer lahko pa kaj koristnega slišiš, zveš, popraši. Popraši.
Katja pravi, da počasi znanje prihaja v podzavest. Po noči sem sanjala lekcijo, pa to je to. Govorili ste, jaz sem po noči predaval. O, vsevišnjemu v srcu. Evo, naslednji vers, Katja. Fantastično. Hvala lepa. Naslednji vers, draga Katja, samo za tebe. Samo za tebe, Katja. Tešam evanukam partam aham agyana jam tamaha. Nasajam atma bavasto gyana dipena bašvata. Slovenski prevod. Še je prav pada. Da bi jim izkazal posebno milost. Jaz, ki prebivam v njihovih srcih. Za bleščečo svetilko znanja. Preženem iz njih temo, rojeno iz nevednosti. Se pravi, še ko spiš, Tanja, znotraj tvojega srca, kjer prebiva dragi gospod, ki da znanje, spomin in inteligenco. Ti še po noč vidiš. Ti sicer mojo podobo ustvari, zato ker preko mene ta moment usvajaš določeno znanje, večno boš prišla verjetno še do oseb, ki ti bojo lahko še na veliko, veliko bolj temeljit, intimen in pa mogoče tudi, kak ne rečem, da bom prav rekel, ki te bojo lahko še bolj pomagali povezati. In pravi, vidite, to je od njega poslano. Znaj, da to od mene dolazi. Poznate. Kak jim je tako lepo v ruskih filmih, ko se molijo menihi. O, gospode, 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 gospode. Tak srčno, ne, ponižno. In prav, da bi ti skazal posebno milost, te še iz srca. Uči, znotraj tvojega srca. Ne. Se pravi, eksterno se znanje pridobiva s poslušanjem, se pravi, evo literatura, oseb, katere se priporoča preko poslušane lekcije in od oznotri, da stalno uči. In zdaj pa pogledajte, kaj je lahko boljša preskrba od tega. Oče pa mama sta z nami, samo tak, vidite, smo v avto zraven nas, se lahko peljamo nekam na dopust. Ne. In tudi preko, sploh preko njih, oče in mama, je učenja v vedah, sta ambasadorja absolutne resnice. In tudi vidite, evo, da sem to besedo omenil. Na nas je tudi, da znamo primerno kraj začutiti. Nekje rečemo vse višnje. Tisti, ki do neke mere že razumemo, da je vse osebno v vesolju, vključno za njegovim izvorom, lahko to koristimo. Nekje, kjer so malenkost bolj znanstveni krogi, kjer je še malenkost bolj zavist prisotna, evo, direktno rečeno. Tam uporabljaš termin absolutna resnica. Potem še korak nazaj, lahko uporabljaš termin, ne, kakšen termin? Vesolje, univerzum. Potem še korak nazaj uporabiš lahko narava, potem še korak nazaj uporabiš termin dobro, dobrota in to je to. In preprosto ti, se pravi, iz strani, iz stališča tega, da imaš širino pregled in poznaš neosebne stvari, se pravi, neosebne zadeve, kot so energije in to, in da poznaš v končni fazi do osebnosti, do njega, kako deluje, na kak način, kje vse obstaja, kako z nami komunicira. Pa kamorkoli prideš, draga ekipa, pa to je to. To je to. Tako kot, če bi se doktor sprehajal po jaslicah. Samo vidiš, tamle so metuljčki, tamle so ješki, tamle so kekci, tamle so oni, tamle so rožleti. In preprosto, če imaš vse malo sočutja, zato je pa tako važno sočutje razvijati. Sočutje se pa kako razvija? Tako da imaš učitelje duhovne. Če pa sam ti literaturo filaš, ho, jaz pa zdaj vse razumem, si pol malo po svoje sanji razlagaš, malo po svojo literaturo razlagaš in hodiš po svetu kot tak bomber. In vsi videl, da si bomber, ti misliš pa, da si svetac. Da si Bog, celo bo nekdo rekel. Ne? Zato je tako važno to tukaj. Vete, v piko, če malo pogledate, kak je narejeno vesolje, a mislite, da ne bi on na tak elegantni način tudi zastavil mehanizmov razkrivanja znanja, modrosti, da je to v detajle, v piko, na milimeter, vse točno tam, kjer mora biti. Točno tam, kjer mora biti. Ne? In je zato tak slavljena kvaliteta, iskrena ponižnost. To se tak slavi povsod. In evo, sveti Frančišek Asiški, on je učil, večkrat učimo o štirih redih, v svetu, štiri tipi ljudi. To so štiri redi. Ene so učenci, brahmačarji, druga so družinski ljudje, ali pa smo. Tretja so, ali pa smo tisti, ki se živimo na en tak malo bolj vana prasta, pomeni en tak odvezan že način. Se pravi, nisi več tukaj ujet v materializem, ampak preprosto ti je želja preprosto živeti, razmišljati, deliti, ne, in pa v takih zadevah diskusirati. Četrta so pa sanjasi, to so pa menihi. In sveti Frančišek je, se pravi, ta, verjamem, da je en od predstavnikov sanjase v Evropi, zato ker je ni nobene lastnine,
ne, po zagovarju, se pravi, nobene osebne lasti, preprosto samo služenje. In to je sanjasa red. In veliko ljudi se s tem težko poistoveti, zato vede učijo. Aha, to je za izredno, se pravi, zrele ljudi, nevezane ljudi. Drugače pa večina nas imamo pa, se pravi, skozi družinsko življenje, skozi jukta veragijo pomeni, vse, kar imaš, tegelc imaš, uporab ga, da daš nekaj koristnega noter. Ne, da boš dal bilko konoplje noter, ne, te sumljive, ampak da boš dal noter nekaj, da boš dal tu lasje, pa sveto baziliko noter, ali pa kakšen cvet, takšen tegetes, iz kjer ga boš pol naredil, recimo en cveten venec, da ga boš dal, ne, tamle svoje ljubici, ne, za vrat, na skrivaj, ampak da ga boš dal na oltarček, ali pa na sveti kotiček doma, ali pa kukorkoli temu rečeš. To. In zato, vidite, smo popolnoma preskrbljeni. Zato je ta nekdo, ki vidi nekaj, česar so ljudje najbolj srečni, veliki ljudje, ko vidijo učenca okrog sebe. Učenc pomeni nekdo, ki s takimi ušesi posluša. To, ko sem na šole prišel različne, se oddaleč vidi, pa je 200 ljudi lahko predavanci. Čutiš enega, ki takle gleda, ali pa eno. In točno veš, da bo naslednji dan pisal ali pa pisala ali pa klical. In nekaj najlepšega je, da si lahko del tega, da pomagaš znanje naprej predajati in pa predvsem važna stvar sočutje, treba kultivirati sočutje. Ker samo nekomu, do katerega si zares sočuten, ne kjer se ti smili, to je razlika, do katerega si sočuten in pa kjer ga imaš rad, lahko znanje predaš naprej. Drugače to ni mogoče. Mora pa biti, tako kot včeraj lepo Sabina zapisala na vedskih modrostih pred včerajšnjem, da nima smisla nekam metati semen, kjer ni teren pripravljen. Zato je tudi tukaj na nas, to ga znamo razbrati. Ne? In sploh, če bi radi imeli velik stika za učitelji, recimo, ali pa prši bliz njim, to se oddaleč začuti. Kako se to začuti? Ko nekateri včasih to že, ja ne morem, nobenega časa me ne posveča, pa nič. To je znak, da ni dost enih kvalitet še razvitih. Ker drugače, vidite, sam pravi, prebiva v njihovih srcih, bi točno v osebi, s katero se želite zbližati, od koga se želite učiti, bi njemu v srce ali pa njej sprožil željo, ej, dej, Katjo, Emila ali pa še koga drugega mal ne obišč. In ja, evo, Emil je malega princa citeral. Tudi to je naloga za res kvalitetnih, evo, modrih ljudi. Da znajo vedeti, komu daj kaj priporočiti. Da ne boš hčerki stari 7 let visoke v filozofije dal za brat, če vidiš, da ima ta moment ona željo se z lutkami igrati, ali pa neke druge stvari početi, ali pa plesati, ali pa kaj druge delati. Ampak da boš vedel, ali daš malega princa za pogledati, ali daš Džaja Šetija za poslušati, ali kakšno, ali življenje je lepo, priporočiš film. In lahko na en lep način pelješ sebe, in pa ljudi okrog sebe naprej. In to je nekaj najlepšega. Krišna mene izmed ostalih verzov proti koncu knjige reče, da izmed vseh, pravi vse imam rad, fantastično, ampak izmed vseh tisti, ki pa znanje o meni naprej drugim deli, na kraju, času, okoliščinam, primer, način, pravi ta bo pa zmeri ob meni in jaz bom zmeri ob njem. Vedno. In to, lahko, to ste lahko eni že začutili, ki ste to testirali. In govorili ste o vsevišnjem v srcu. Evo, mogoče te jo naprej, Katja, če bi slučajno lekcijo prespala, da si dobila lekcijo za sebe. Je pa važno, lasnost, če želiš pa to slišati, evo, pred dnevi smo govorili o intuiciji, o tem, se pravi, da se ti umakneš iz srca na en način. Če želiš ti biti polno, se pravi, ves prostor v srcu, da bi za jaz zasedel, Andrej Pešec, slavit, kipe postavljati, ja, klanjati se, gluposti, bo sam rekla intuicija v srcu, alo, šetaj, brate. Ne bo rekla, šetaj, rekla bo, alo, izvoli, tukaj ti je, imaš cel svet za tebe, materialni svet. Maja mi bo v umu čudne filme aranžirala, celo različne skušnjave mi bo poslala, kjer lahko hitro zagreznem, zabluzim. Če bom pa jaz, se pravi, rekel, lej, alo, ti bolj veš, kot jaz. Jaz imam spektr, pregledam, imam, evo, 20 stopin širine. Ti imaš spektr 360. Preteklost, sedanjost, prihodnost, plus, jaz nisem še izključno dobronameren, delam na tem. Ti si pa, ohohoho, najboljši prijatelj vseh živi biti pravi. Absolutno vseh. Deraj ti pel. Jaz bom tukaj, evo, zraven bil, bom sicer dojel, kakva je moja vloga kot sovoznika, tako kot šofer na relih,
sovoznik ne rabi kar tam spati, pa kokice jesti, ampak mora nekaj narediti, probati, jeta. No in tako kot na sliki Bhagavad Gita, lepo, Bog v srcu, lepo reče, evo, vozi, ti se pa pod streho, on ni pod streho, ste videli, on je na dežu, na prepihu, mi smo pa pod streho, pod streho si, malo se preprosto primeš v krog, malo praša vsake tuk cajta, boljše pred bitko, kaj praša, tako pa že pol, ko je bitke že praktično konc, no in zelo imamo mi fantastično, evo, čas, bitka nekak je zatiše pred neurjem, zdaj smo še malo noter v svojih brlogih skritih, ne, čez čas bojo stvari se še malenkost bolj zaostrile, verjamem. Danes bom po lekciji delil simptome Kali Juge iz strani, od citat Kristjana Kolega iz Bhagavad Puran zapisan, preberte si, da bomo malo pripravljeni na bitko in da si bomo pomagali z generalom v srcu, z generalom v srcu in z generalom v knjigi in pa predvsem z generalom v srcih modrih in pa svetih ljudi. Pravi Krišna, tam me bote našli. Najlažje ga tam najdeš. Prav lahko prekopleš, ne vem, Himalajo. Najlažje ga boš najdel v srcih svetih ljudi. Zato vam tak priporočam, poslušajte Bhakti Tirtho. Mene ste se nekateri že, v veliki meri ste že poslušali veliko. Lepo, da še naprej poslušate. Ampak poleg tega poslušajte, prosim, Bhakti Tirtho, Torsunova, Šila Prabhupada. Poslušajte. Poslušajte, prosim. Prosim. Tak da, evo, to sem želel danes malo par enih stvari predati, dajmo še kakšen vers pogledati, ko je tak lep dan, fini za kakje slične zadeve. Evo, bomo do slikic prišli v knjigi, do slikic. To pomeni vers, Arjuna je rekel, ti si vse višna božanska osebnost. Zdaj pa tukaj eden, ki je zavist, bo rekel, čakaj, zakaj bi pa zdaj bil on božanska? Zdaj pa rekel eden, ki pa malo razume stvari, bo rekel, le, zakaj on ne bi bil? Zakaj on ne bi bil? Kaj je govoril sveti Frančišek? Ja, da ne, gospode, gospode. Kaj je govoril Jezus? O, gospode, gospode. Če malo pogledate učenje, kjer se delili, sočutni biti, ponižen biti, pomagati. Če malo priimke pogledaš, Kristus, Krišna, smljivo, slično. Ne, in... Janko, lahko objaviš povezave do njihovih govorov, lahko objavim, ampak draga ekipa, vsi uporabljate internet, je tak, internet uporabljate, Šrila Prabhupad, speech, angliško, najdeš, Bhakti Tirtha, najdeš, Jai Shetty, najdeš, dejmo probati na tem delati, da bomo sami ene stvari naredili, da ne bomo vse krave molze, dejmo, dejte na tem delati. In pogledajte recimo, kako lahko sami čim več stvari naredite. To je tudi ena od stvari, ki jo poskuša Krišna Arjuna spodbuditi. Alo, prijato, jaz sem tukaj, te bom usmeril v vodo, ampak migat, migat, migat. Najvišje prebivališče, najčistejši, absolutna resnica, večna, transcendentalna, izvorna oseba, nerojena in največja. Plus objavil sem že njihove govore. Bitisvami.com je objavljena spletna stran, ogromno vsega imate gor. Bitisvami.com. Ogromno vsega. Vsi veliki modrici, kot so Narada, Asita, Devala in Vjas, potrjujo to resnico, zdaj pa mi jo razodevaš tudi ti sam. Tudi ti sam. Se pravi, tukaj je Arjuna se... Ja, in zanimiva poanta, vidite, je, da v lekciji na začetku drugače sta bila Arjuna pa Krišna prijatelja. Tak, prijatelja. Ni Arjuna bil v poziciji kot učenca Krišna, ampak sta imela prijateljski odnos. Zelo važno, spoh pri pridobivanju transcendentalnega znanja, pa je, da to, kar Torsunov tak podarja velikrat. E, to je ta, Matej, hvala ti. Biti s vami, pikakom. To je to. In imate tukaj morje lekcij, fantastičnih. Od seminarjev o odpuščanju, hvaležnosti. Ampak ne samo neki posvetnega, ampak nekaj, kar je povezano, se pravi, in odpuščenje, in vse to tudi z, se pravi, kjer se v pravi kontekst postavi, kjer se upošteva segmente, se pravi, preteklosti, segmente narav človeških, vpliv usode, vpliv karme in lahko na eno celoto zajameš. To. Torsuno imate pa tudi na YouTube, imate nekateri, gledajte, naravn protokol bi bil takšen, če mene vprašate. Lahko ene stvari pri meni slišite na lekcijah, sploh tisti, ki slovensko samo razumete. Pol imate pa Torsunov, še močnejši nivo.
Potem imate Hakimov, oziroma Bhakti Tirtha Hakimov, še močnejši nivo in pa Šrila Prabhupad, ki pa dejansko ves čas, kar govori, govori samo od duše in o nadduši. In dajte tukaj tudi spretno zraven kombinirati, malo tega, malo unga, malo tretjega. Ne? Hkrati pa lekcijo tudi poiščite, ki so primerne za tip razumevanja naš trenutno. Jaz sem pristaš tega, da ko nekaj poslušam, da če mi je to ono nerazumljivo čist, pa če nekak ne čutim interesa za to, da rečem, le, to očitno to ni za mene ta moment, vprašam prijatelja, alo, ne, ti tukaj, kam jim se toješ ta moment, ti si šel že malo naprej od mene, kaj bi mi priporočil v tej fazi življenja, kjer sem? Ja bi ti rekel, le, Andrej, zdaj ta moment, da je tam ne posluši tizga pa tizga, le. S tem boste si prikrajšali, bomo si vsi mi prikrajšali, le, ta učenje. Da ne bomo brali določenih stvari, ki so filozofsko strogo zelo visoke, pa kuk je pa tam na Vajkunta, pa kuk je pa pol bogov, pa kuk je pa oblečen bog, pa kjer ga pa jaha, pa ne, reče se, da vsi pol bogovi, da imajo ne, prevozno sredstvo, eni na podgani, eni na slonu. In zdaj lahko en od nas te stvari razume, pa začne doma predavati mami pa očetu, veš Indra pa na Uni, pa na Ganeš, pa na Miši, pa te bo mama sem čudno gledala, pa se bo začela križati, pa bo poklicala psihiatra. Reka, alo, naši tariki se je pa neki se je zapeljali, prosim, pridite malo pogledati. Pa bo firmo poklicala, alo, kako se pa naša tara, ki je v službi v naša, doma je začela bluziti, nekaj čudne stvari govoriti. Ne? To velikrat delamo. Na eni ste tudi že mi pisali, ja, kako je pa to, kako je pa tam. Se pravi, dejmo iti po vrsti. To je značilnost modrosti. Dejmo iti po vrsti. Protokol. Po vrsti. Najprej osnove. Najprej osnove. Zdravo, balansirano, vrlinsko življenje, dobronamerniki, mentori, učitelji, spraševanje, spoštovanje, ponižnost, hvaležnost. In pa malo naprej z občutkom iti. Naravno to gre. Na zagovor diplome so me vprašali komisarji, komisija. Ta vaš Krišna prav. Zdaj, kaj? Tam pleše s puncami v gozdu, a? Tam pleše, aha, a takšnega mi rabimo, takšnega iščemo. Pa sem rekel, a ste brali vi prej 10 ostalih spevov, to je 40-50 knjig, oziroma malo manj. Kakih? Ja, nismo, ne? Mi smo, dosti smo to prebrali. E, vidiš, zato, ker je tudi literatura tak napisana, Bhagavad Purane in Bhagavad Gita tudi, da je treba sistematično se iti, ne pa na hitro nekaj po svoje delati. To je tudi, evo, lastnost dobe, kaljuge. Da mi bi vse na hiter. Čudež na mantra, 108 evro za mantro, lepo narišem si tilak, lepo oblečem se v sari in delam bedaka iz sebe. In bojo ljudje rekli, to je sekta, fanatiki. So rekli, vse moraš pustiti, ženo moraš pustiti, da neč ne smeš denarja imeti. Sekta. Zato dajmo iti po protokolu. Protokol. Moj prijatelj, ko je delal avtošolo, prvih 20 ur je imel na parkirišču. 20 ur se po parkirišču vozil. Zamislite si. Ker je njegov inštruktor videl, boljš, da ga jaz ne spustim tam na glavni semafor na Tomačevo v Ljubljani, ker zna biti hitro, se bomo zaletavali na drugega. In evo, to na vas lahko, tisti, ki ste ponižni, vas lahko pred tem zaščiti, zavaruje vaš dobronamernik. V veliki meri to dela preko znotraj srca, če se rodiš na Antarktiki, kjer ima željo potem, da bereš, da te stvari spoznaveš, pa okrog tebe ni mogoče ravno učiteljev, znaš, ne, ti bodo znotri velik zadev predajal. Če pa si, kjer imaš pa okrog tebe možnosti stvari videti, slišati, prebrati, boš pa čutil, da nekega biksaš, ko bo veliko ljudi bi radi imeli samo ta odnos od znotri, aha, dej, povej mi, Bože. In veliko ljudi se kar s tem pogovarja, ja, zdaj pa vem, zdaj mi pa to rekel, pa to rekel. Hakimov pravi, da to lahko čutiš pa vidiš, šele takrat, ko so motivi tvoji čisti, v čim večji meri. Da do takrat pravi, je vse bolj v kategoriji halucinacij in pa bloden, razen kakih redkih približkov. In jaz se opravičujem, če včasih kaj preveč na tak povem, ampak sem prepričan, da če na en tak preverjen način poskušaš iti z občutkom vedno na bazi prostovoljnosti, tukaj tu pred časom, evo recimo, mene je tako bilo v pomoč, da sem vedno probo in tudi znal sem razbrati do neke mere, kje, kdaj, koga kaj vprašati. In ono je, lahko greš ko blisk. Lahko se pa oblečeš ko polš velikrat. Ko polš. Z ogromno filozofskega znanja. Vse preštete zvezde gore, vse poznaš, kako se kjerem reče.
Ampak ni pa tega, kar pa Krišna v prejšnjih verzih pravi, mi služijo za ljubeznijo in oddanostjo. Tega pa ni, ampak služimo z občutkom več vrednosti in lenobo. Nič ne bi naredil sam. Tako da, evo pa še zadnji vers pred slikcem. Je pa, o Krišna, vse, kar si mi povedal, v celoti sprejemam kot resnico. Niti pol bogove, niti demoni, o gospod, te ne morejo doumeti. Vidite, še eno važno poanta. Vsak vers tam ima svojo lekcijo lahko. Pa da je dokončal misel odprej. In šele, ko je Arjuna stopil v pozicijo učenca Krišni, ko mu je rekel, Krišna, oprosti mi, da sem bil tako do tebe familiaren pa prijateljski, povej mi, kaj je najboljše za mene. Šele takrat je Krišna mu začel znanje predajati, to duhovno. Šele takrat. Ni kar Krišna z njim. Prvo poglavje, se je samo smejal zraven, ko sta se na vozu stala. Arjuna jamro, jamro, on se pa samo smeje. Krišna se pa smeje. Tako ga je gledal, smeje se. Z unim poznavalskim nasmeškom. Zakaj to govoriš, bo te rekli? Zato, ker velikokrat okrog nas tudi mama jamra, sestra jamra, sosed jamra, sodelavc jamra. Mi pa kaj začnemo takoj? Ohoho, to je tvoja karma, to bi mogel tak. Gluposti. Kaj je takrat prav narediti? Tako kot je tudi Krišna dal primer. Ne? Oni tako ali tako vejo, na čemu si. Na čemu si ti, poznate pes. Vejo. In šele, ko je v pravo pozicijo nekoga, ki bi rad razumel, vedel ali pa po domače v pozicijo učenca se Arjuna postavil, takrat mu je pa Krišna dal vso transcendentalno znanje v življenju. Vse mu je razkril. Absolutno vse. Zato je to najbolj varna in pa najbolj plemenita, najbolj cenjena pozicija, kjer nekdo zna v tak položaj sestaviti. V prvi fazi pred življenjem in ko to v odnosu do življenja narediš, avtomatsko pridajo zraven še ena na ena lahko še bolj fino čiščenje ali pa še lepšo krtačenje oziroma še lepši dostop do enih lastnosti, še bolj personalen. Doživiš, začutiš, kjer pa vedno se zavedaš, da nihče od nas ni od nikogar guru, ampak da je od vseh nas guru, se pravi eden, da se vidi v kameri tam zgori, ki pa nam pošilja osebnosti, preko katerih se pa v izredni ali pa v največji meri odraža. In se tudi preko tega znebiš kulta osebnosti različnih, ne, nepotrebnih. Plus z zdravo mero razuma in pa zaupanja lahko vedno stvari prakticiraš. Zato, evo, ta vers, zadnji za danes zjutraj, prav, niti pol bogovi, niti demoni te ne morejo doumeti. Se pravi, če imaš demonsko zavest, se pravi, če bi rad na svoj način svet komandiral, kontroliral, furo, uživo, pravi pozabi. Boš smatral to kot bajke. Bajke. Kot halucinacije, kot beg, beg v neki. Niti pol bogovi pa zakaj ne? Zato, ker pol bogovi pa isto ni njihova želja samo zgolj čisto služiti. Reče se, da je Se pravi, želja pol bogov preprosto, ne, neke rajske užitke imeti. In nekdo, ki pride to znanje preučevati ali pa ki Boga proba preučevati, da bo imel večjo hišo, da bo imel lepšo ženo, pa da bo imel, ne vem, bolj zdravo telo, pravi, ne boš ga mogel v celoti doumeti. Ampak boš lahko v neki meri dobil določene tabletke male, ki ti lahko pomagajo te stvari spoznavati. Ne boš pa mogel osebnega aspekta ali pa osebne, vse te miline ljubeznivosti in pa mehkobe in pa ostalih kvalitet, ki so prisotne v njemu, začutiti. Ampak bo to odprto ostalo samo za tiste, ki pristopajo z ponižnostjo, iskrenostjo, dobronamernostjo in ki vedno pa povsod služijo z ljubeznijo in oddanostjo. Tako da, evo, to bi bilo od mene za danes. Hvala vam za tak lep odziv. Želim vam čudovit dan še naprej. In pa hvala vam, ker lahko na redni osnovi govorimo o vsebinah, ki so res, res čudovite in nekako probamo en drugem prodajati stvari, ki smo jih sami dojeli. Tako da se že veselim, da se tudi za nekaterimi, ki se še nismo v živo srečali, spoznamo in pa vse dobro do naslednjič. Srečno.